Baki, ste pod gane moje domzi tukaj in dobrodošli v mojemu novemu videu. Evo folk, danes je pa spet tist cajt v letu, ki se približuje nova Fortnite sezona. Ja, tudi prejšnjo sezono sem naredil, vsekrat še ne veste v novi Fortnite sezoni in ko bomo isto naredili danes. Še bom kakšno igro Fortnite, vmes bom povedal vse, kar se pričakuje v novi Fortnite sezoni, kako bo približen zgledala, kakšni skini bojo, vse, kar se zaenkrat ve, vam bom povedal. Nova sezona je že čist bliz, tako da ajde, stisnite like, prijemo vse do 1000 lajkov, pa podari mene par battle passov, tako kot zmer, pa ajde, še pikco nam manjka do 8000, tako da stisnite še ta subscribe, da čim prej podarimo tipkonce za giveaway. Nač, zdaj se pa nazaj usedite, vzemite svojo najljubšo pijačo in uživajte v videu. Ok, pa takrat začnem tale video, najprej morate uporabljati v item shopu kodo podgana počrtaj dom. Ne, se ne zajebam se, dejansko uporabljite. Ok, da začnem tale video, kukaj vidite tukaj nad nami je tale mother pip, ki je bil že nekako tako, celo sezono 7 je cel cajt nad nami in skozi se je premikal, no zdaj se je pa odprl tale portal ali nekaj tazga in kukaj vidite je cel tale korni kompleks nekako zajel. In če dobro pogledate v bistvu na tele islande, ki letijo, boste videli tukile ene take kukar bombe so gor naštimane in jaz mislim, da nova sezona se bo začela s tem, da bo tale motherboard posrkal noter tele cele islande, na njih so pa naštimali ne vem kdo bombe gor in mislim, da bo cel motherboard raznesel in ta motherboard bo poj samo, čakujete, bo ta zdaj letel, ne? Ok, moj aim. Let's go on! Ok, tega smo ubili. Ok, na v glavnem, jaz mislim, da bo vse skup raznesel in ko bo ta motherboard dol parletu, bo cel island raznesel, konec bo sezone 7 in začel se bo čist nov chapter 2 season 8. To je ta. Dobar, deti, kaj se je zdaj tle dogajalo? Ta gravitacija sploh ne moč, je premikac, no. Dobar, sam da smo ga. Ok, zdaj pa za vse tiste, ki še ne veste, nov event, mislim, da bo čez 3 dni, saj tako je trenutno, zdaj, ko gledate ta video, bo verjetno hitrej. In ja, bo tam okoli 10 zvečer, mislim, da v Sloveniji in jaz ga bom livestreamal na svojemu YouTube kanalu, tako da to ne smete zamuditi. No, v glavnem, nova sezona bo potekala, se pravi, zelo začela se bo kdaj septembra, lih na polovici septembra in čez cel oktober. In za tiste, ki slučajne veste, oktobra je noč čarovnic, tam proti koncu, se pravi Halloween, tam konec oktobra. In jaz zaradi tega mislim, da bo cela sezona nekaj v zvezi s Halloweenom, mislim, da bo tak Battle Pass, da bo Island bolj tak temen, bolj ne in grozen ali pa nekaj na to foro. Me bi na začetku še ne, ampak poj, ko se bomo pa približeval Halloweenu, bojo pa 100% kaj tazga spremenili, kolikor dodajo vsak let, ampak mislim, da bo ta sezona sploh hyped up, kolikor je bila isto v chapter 1 season 6, ki je bil cel v bistvu Battle Pass tema Halloweena. Zdaj v bistvu likadi so isto najdel v filesih, ne vem kako najdejo, pač res GG vsem, ki to najdejo, ampak so najdel v filesih takle kakor kaktus, tako da jaz mislim, da bo 100% v novi sezoni neki v zvezi s poščavo, oziroma bomo dobili tak POV, POV pomeni pač mapa, pač lokacija na mapi, ki bo v zvezi s poščavo, me biti tako, kakor je bilo chapter 1 season, koliko je bila, pač ne vem, pač une OG sezone, vse veste, no, ki je bil en del poščave, jaz mislim, da bo to nazaj, zaradi tega, ker so kaktusi in pa govori se tudi, da bo verjeten, da bojo pač le piramide, najdel se tudi kao ta POV nekaj v zvezi s piramidom, tako da jaz mislim, da bojo piramide isto nazaj. Evo, če pa bojo piramide isto nazaj, pa jaz mislim, da bomo tudi dobili v Battle Passu kakšen skin, ki bo v zvezi z mumijo, maybe bo to tier 100 skin, se pravi tier 100 skin, da bo bila kakšna mumija, ki jo boš lahko customizal stalja ali pa kaj tazga, ne vem, to zaenkrat lahko samo ugibamo, lahko bo pa že kuj na začetku, da jo bomo dobili. Ampak jaz mislim, da bo 100% kaj v zvezi z mumijo, isto v item shop, bojo kakšne nove skine dal, ki bojo v zvezi z Halloweenom ali pa kaj tazga. Ajde, gremo na upgrade bench, gremo upgrade to. Evo ga, imamo zlat spas.
Kacnem z grifem. Let's go. Ua, malo mi zagličal, ampak dobro, dobro smo ga zdaj ubili. Zmanjka mi lik meca, to je bilo fora, dobro. Sam da smo ga pospravili. Easy. Ok, nova sezona bo nekaj v zvezi s poščavo, tudi 100% zaradi tega le loading screena, kakor ga vidite zdaj na ekranu. In se pravi, če ne veste, slučajni skate-o ali pa kaj to bi ne predstavljal nekak. To predstavlja v bistvu sliko, kakor iz Mad Maxa, če ste gledali ta film, oziroma, kako bi to že v slovenščin prevedel. Ne vem, ko se že reče, pač se vem, drugače Besni Max ali nekaj tazga, sam imel prav en tak svoj ime, pa se ne spomnim, vse sem gledal ta film. Drugač, ful dobri filmi. In jaz mislim, maybe, da bo celo pač šukole, pač to bo vuno tako, pač z avti so se vozili po tak, no. Ful dober video, pač film, drugač se ga pogledajte, ampak ja, maybe bo celo pač šukole, drugač pa ja, to definitivno prikazuje, da bo nekaj v zvezi s poščavo. Likari so pa isto najdel en tak, kakor maybe celo nov podganagan, bomo videli, ba ena je bi pač nov shotgun v Fortnite, kateri bo isto ful hitr strelil, to še ni 100% potrjen, ampak grem stav, da bomo v novi sezoni dobili 100% kakšen nov shotgun, ker zmer, kakor vidite, tile shotgune menajo, prejšnjo sezono smo imeli Primal, pa smo imeli Charge, Combat, vse živo smo že imeli, tako da 100% bojo kaj zamenali. Imamo pa še celo en tak zelo velik klik v novi sezoni in sicer že to sezono ne bi počul ven ta Naruto skin, verjetno ga vsi poznate. In ja, ni počul, kakor veste, tako da 100% bo počul v novi Fortnite sezoni, isto so tega Donald Mustarda, ki je glavni pa tem Epic Gamesih, so ga vprašali, kaj je s tem skinama bo počul in je rekel, da bo počul, ampak da ne bo bil Battle Pass skin, tako da siguran bo počul v item shop, ga bomo lahko kupili, ker bo collab. Ne bo bil pa Battle Pass skin, tako da ja, zastonj ga žal ne bomo dobili, ampak bo bil pa v item shopu. Evo, ko želih chillan tlele v bušu, bi vam še to rad povedal, bi vam še to rad povedal, da bojo novi sezoni siguran pa šli in to boste vsi defaulti veseli, novi default skin, ja. Tole so nekak koncepti zalevite na ekranu od novih default skinov, taki ne bi nekak bili, kaj se vi mislite o temu, a so boljši te, kaj so zdaj, a bojo te novi boljši. Kam pa kam, buras? Moje, moje, hold. Let's go, 200. Mamo zone. Ok, pol, kaj se pa tiče arene v novoj sezoni, so pa govorili, da ne bi baje pa šla arena field, tako da ja, zdaj ne boste več rabili imeti teammateov, da boste šli direkt igrati areno, boste lahko tudi prek field najdel si teammate ali pa kaj tazga. To ni še 100% potrjeno, ampak govorijo, da ne bi bilo to in da ne bi baje tudi spremenili vse tele, pač, kakor so zdaj pointce, da ne bi jih še bolj spremenili. To ne vem, koliko je... O, jaz sem... Ne, nisem bet, ok. To ne vem, koliko je 100% potrjeno, ampak govorijo, da bi nekaj tazga, da ne bi to bilo. Imamo pa še en zelo velik podatek, evo, jaz sem v zonu, v novi Fortnite sezoni in zdaj, kakor veste, je dobil ta J Balvin je dobil svoj skin, Ariana Grande je dobila svoj skin, zdaj se ne pa govori... Zdaj pa naj se govori, da bi v novi Fortnite sezoni baje Lady Gaga dobila svoj skin. Baje, da bo ena pevka bo 100% dobila svoj icon skin in zdaj se še ne ve kjera. Maybe Billie Eilish, maybe ta Doja Cat, ali pa po vsej verjetnosti bo dobila Lady Gaga svoj tale icon skin. Prvem 90 tega zadev. Ohuhu! 188 headshot, kva sem ga spucil. 188, Taiwan. Ta ne upam pušati, ker mi bo podaril, da. To je nisem, ker sem ga prej. On je pa tudi 822 krat zadeti. Let's go! Donzi zmagal. On ga je snajpnil, jaz pa tega ta zadnjega pospravim. Ej, GG's. Pok, to je bilo za danes vse, upam, da ste uživali v videu, upam, da sem vam kaj zanimivega noga povedal, to je v bistvu vse, kar vemo v novi Fortnite sezoni, ajde, stisnite like, da prijemo do 1000, naročite se, pa uživajte v temu lepemu dnevu. Domzi vas marad.